Pavle, kratko reportažo. Super je bilo, ej. Le, kako se smeji. Ta let je za Danita, ta let je za Danita. Povej mi zdaj, kako si zadovoljen s padalom. Tle ga spusti in povej, dokar teče kamera. Ej, enkratna izkušnja. Superca. Pogoje so bili pravi za tole, ne. Ljudi, ne. Leti, se da pobirati. Tako, ker je balon, se ga da zavrteti. In stabilno, hitro, poljubno. Lahko ga letiš počasi, lahko na trimerih do konca. Si spustil trimer do konca? Ja. In? Šopa! Šopa. Ja, si vedel, veter si vedel, s kje piha? Ne? Ja. Koliko je pihalo gor? Ja, ne vem, koliko je pihalo, ker nimam inštrumenta, ki bi to kazal, recimo. Kadar sem bil na trimerih do konca spuščenih, na nekaterih mestih, kjer se je kanaliziralo, je šlo 24, 27. In max hitrost? 62, nekaj čez 60 v glavnem. Na momente. Ja. Drugače se je gibala hitrost tam med 37 in 52. Špica. Je šopala. Super. Kam si pa odletel? Super je. Prvič mimo rampe, tam do Počavna, pa sem šel na Danje, pa nazaj do rampe, pa sem... O, to bo najdaljši let danes na OLC-ju. Ne vem, bo pa najhitrejši. Ja, to pa itak. Hvala, Pavle.